Ja, zelo je tork, čakam rokometno tekmo, ne, 20 čez 5 ura. Pa imamo nočni prelet. Letališče Lesce. Prvič za zdaj. Me nazirajo z vseh krajev. Kombi, Gorenje, Avtodom. Sivi kanguji odzad zaprti in še razno razni. Majmuni brez banan se vozijo. Ajde, živijo. Danes smo pa 14. prosinca 2020.